Well, I hope I'm not the modern furniture. Jon, kako zahaja sonce? Kot sneg. Kakšne barve je morje? Široko. Jon, si slan. Slan sem. Jon, si zastava. Zastava sem. Vse kresnice počivajo. Kakšni so kamni? Zeleni. Kako se igrajo kuški? Kot mak. Jon, si riba. Riba sem. Jon, si morski ježek. Morski ježek sem. Poslušaj, kako šumi. Jon je, če teče srna skozi gost. Jon je, če gledam goro, kako diha. Jon so vse hiše. Slišiš, kakšna mavrica? Kakšna je rosa? Spiš? Zidar sem. Svečenik prahu. Utrjen kot pošast. Kot skorja kruha. Lokvan sem. Vojščak svetih dreves, svetih sanj, kričim z angeli. Grad sem, mrtva stena, ladje prepeljujem, brodnik popotnikom. Les, les, pridite čaple, kri, pridite vrtnari, luč zasi, pridi razpeta roka, steklo, modri vrtinci, pridi gladina, veter drsenja biti drugih pol. Tu so pašniki požgani, lava vre, pastiri čakajo, nestrpno topotajo skrili, psi se vohajo, volčjaki. Tu stoji spomin, red, znamenja prihodnosti. Pesek. Nisem subjekt, omara boga sem, kot krava moram ležati na zlatu pri natančni višini. Ni res, da ležim tu na pesku, ker mi tako paše. Buča na vroči strehi sveta sem, gospod kaplja vodo name, da ne zgorim. Nisem subjekt, omara boga sem, nisem se odločil, če bom gor gledal, če bom dol gledal. Rdeče rože. Rdeče rože rasejo v nebesih, senca je na vrtu, luč prodira od povsod, sonca se ne vidi. Ne vem, kako da je potem senca na vrtu, rose v travi, okrog so posuti veliki beli kamni, da se na njih lahko sedi. Hribi okrog so taki kot na zemlji, samo da so nižji in da so videti čisto prhki. Mislim, da smo tudi mi čisto lahki in da se komaj dotikamo tal. Če hodim, se mi zdi, da se rdeče rože malo umaknejo pred mano. Zdi se mi, da zrak diši, da je strašno hladen in žgoč. Vidim, da prihajajo nova bitja, kot da jih nevidna roka polaga v travo. Vsa so lepa in mirna in vsi smo skupaj. Nekatere, ki plavajo samo v zraku, zavrti in jih otrga, zginejo in jih ne vidimo več in ječijo. Zdi se mi, da je moje telo v žarečem tunelu, da vzhaja kot testo, in potem prši narazen v zvezde. Tukaj v nebesih ni seksa, ne čutim rok, ampak so vse stvari in bitja popolnoma skupaj in drvijo narazen, da se še bolj združijo. Barve hlapijo in vsi glasovi so kot mehka kepa na očeh. Zdaj vem, da sem bil včasih petelin in včasih srna, da sem imel krogle v telesu, ki jih zdaj drobi. Kako lepo diham. Imam občutek, da me lika likalnik in da me nič ne peče. Prapradedje. Zakaj sem vlekel črto? Črto lahko. Lahko se jo dotikate z rokami, na njo lahko postavite drevo, lahko jo zmočite, lahko ležete na njo, lahko zamižite, da je ne vidite, po njej lahko peljete sina na sprehod po galeriji, lahko stopite z levo nogo na en del, z desno nogo drugi del in rečete od tu do tu, lahko na njo nasujete zemljo in pojeste pšenico, lahko ugotovite, da ni otrobov, lahko rečete vsak romp je iz črte, lahko pred galerijo zavpijete Tinkara, kje si? In Tinkara, ki v galeriji zakriči nazaj, pasem kozice, tako da se valovi glasu dotikajo črte. Črte ne morete uporabiti kot začimbe pri jedi, nima nobenih atributov in je brez razpok,
Ne morete narediti, da bi škripala, če jo daste v zemljo, da bi vzklila. Ne bo vzklila, je brez smisla za dopoldan in popoldan, ne vsebuje flora, nima zavezanega logosa okrog pasu, nima zavezanega logosa okrog vratu, nima navoja in se ne cedi kot med. Ne morete zamenjati za Ervina Panovskega, ne morete peljati po robu mosta. Odnos med lahko in ne morete je umetnost, zato je črta umetnost. Sreča so topli razliti možgani. Kdor je zares v ljubezni zlit, ne rabi neba, nebo lahko gre. Telo začne v strašno tišino cveteti, zidovi, stoli se prebudijo. Tudi deli stvari so bili nekoč človeški udi. O, mili moj, tvoj topo pritisk na moje sence me tako boli. Uris me buta, zaziduje me, razširja, z ogromno roko poklanja, se je v vedno bolj kostno belino noči. Tu smo začasno, izgubljeni, nerodni, kako hlapi teža, barva, spol, trgame v slapu, bele kaplje obstanejo, prebujene v granit. Edino kliše je resničen, razširjajo se nosnice, napadan in rušen, čaščen in zlizan, kot tisti beli svetleči deli kamna, ki so generacije in generacije lizale iz ljubezni. Dano jim je bilo častiti, drsati po kolenih kot žuželke, hropsti od vsemogočne slasti Boga. Vem, včeraj zvečer me je tam, kjer je poniknila črta Barneta Newmana, potopilo vodo. Na gladino sem priplaval kot črn, temen, temnomodr svetleč cvet. Strašno je biti roža, svet je obstal, nemo sem se odprl, žametno, verjetno dokončno. S Tomažem Brejcem sva se predtem pogovarjala o mistiki finančne mase, o očesu, o trikotniku, o Bogu, o možnosti bran, o šansi, o slovenski zgodovini in usodi. Ne dotikajte se me, tak kot sem, sem največji kapital. Jaz sem voda, ki se v njej usoda sveta dogaja za nas. Omotičen sem, ničesar ne razumem. Vem, po noči, ko sem ljubil, sem poročal. Zdaj sem črn kubus, podoben marmorju ali granitu z drugega sveta, ptič, ki stoji z rumenimi nogami, z ogromnim rumenim kljunom, ki se mi črno pirje blešči. Zdaj visoki cerkveni dostojanstvenik, to je, vsi so hoteli navaliti name, na cvet. Čist, temen cvet sem, ki miruje na gladini. Nedotakljiv in nedotaknjen, strašen, golem. Zamišljen si, prišel si me gledat, kot veja oljka sem, tvoj obraz. Hiše gorijo v soncu, most se zalepi od kamna do kamna in nebo grize. Roke si me prilaščajo, slišim premikanje mehkih konic, kadim se. V tebe hlapim in okušam tvoje sadje, pešec. Ovca, ki se podrgne ob skalo, okna so utrta v snu. Prelit sem sladkim urjanjem. Uvijam tvoje zapahe in ružim črno svileno dvorano tvojega toplega diha, začasnost tvojega življenja. Si tu, ne vem neimenovani, ne vem, poglej me. Poglej me, ko boš hotel, ko bom umrl, ko se bo svetlilo, ko bo moje telo ugasnjeno, ko bom dihal, ko bom šel. Nisem še tako pisal, ne vem, kaj bo. Vidim zvezde, se vrti, ne vem, kaj se vrti. Se sliši, iz čaše sem, trobe jem, kapo si našel, vame gre vse. Zlepil sem se, pišem počasi, ti si, kar vidim, ko bom dihal, bom umrl, plačilo je strašno, imam vse, drvari so, ura je, marelce so, slišim dotike, ključavnica je, so rekli, so plesali, daj mi kapo, sem zaspal, si bil hiter, sem bil pozen, sem slikal. Metki.
Če požgem belo desko hiše, bo plamen bolj svetal kot teža, ki pada z najinih teles, bolj kot samba, bolj kot moja sočna glava. V belem snegu sem, ti plešeš, pod zelenimi orjaškimi drevesi, s svojimi sočnimi žalostnimi očmi. Rime poslušava in copatke čopiča, loke, ki se iz njih vidi mah in kar je pod mahom vmes. Bel ris prasketa v temno zelenem grlu, se ne bo kdaj zabaše in zašumi, kje počivaš, v plazu ali na zemlji. Tu se mastim, mastim, žrem, da me v višini ne strgajo rožni, modri in vijoličasti oblaki in rože, kot tjepola, ki se za njim zrak umije, preden naj jo svetloba zlije in zdrobi. Ti si moj angel, usta posuta skredo, služabnik obreda sem, nedotaknjen, bele gobe na belem polju, ravnini ogna, jaz po zlatem prahu hodim. Riba. Jaz sem mesojedec, ampak rastlina, jaz sem bog in človek v enem, jaz sem buba, iz mene rase človeštvo. Jaz imam čisto razlite možgane, kot svet, da lahko bolj ljubim. Včasih dam prste van in so topli. Hudobni ljudje rečejo, da se drugi ljudje v njih utopijo. Ne, jaz sem trebuh, v njem sprejemam popotnike. Jaz imam ženo, ki me ljubi. Včasih se ustrašim, da me ona bolj ljubi, kot jaz njo, in sem žalosten in potrt. Moja žena diha kot majhen ptiček. Njeno telo me spočije. Moja žena se boji drugih gostov. Reče mi ne, ne, ne se bat. Vsi gosti so en sam in za nas vse. Bela vžigalica z modro glavico mi je padla v stroju. Umazal sem si nohte. Zdaj premišljujem, kaj ne napišem. Tukaj živi ena soseda. Njeni otroci zelo razgrajajo. Jaz sem bog in jih pomirim. Ob eni grem k zobozdravniku, doktor Mena, kaj je reloh. Pozvonil bom in rekel, da mi izdre zob, ker preveč trpim. Najbolj sem srečen v spanju in ko pišem. Mojstri si me podajo iz roke v roko. To je potrebno. To je tako potrebno kot za drevo, da rase. Drevo rabi zemljo. Jaz rabim zemljo, da ne znorim. Živel bom 450 let. Reba Zartar živi že 600 let. Ne vem, če bi ona v tistem belem plašču, ker jih še ne ločim. Ko pišem, imam drugo posteljo. Včasih se razlijem bolj kot voda, ker voda najbolj ljubi. Strah hrani ljudi. Rože najbolj mehka, če daš na njo dlan. Rože ima rada dlan. Jaz imam rad vse. Včeraj sem sanjal, da se je moj oče sklonil k Harriet. Ustrašim se drugih žensk in zato z njimi ne spim. Ampak razdalja med Bogom in mladimi ljudmi je majhna. V Bogu je vedno ena sama ženska in to je moja žena. Ne bojim se, da bi me gosti raztrgali. Jaz lahko dam vse, pa še zrase. Bolj, ko dajem, bolj rase. Potem odplava kot pomoč za druga bitja. Na enem planetu je zbirni center za moje meso. Ne vem, na katerem. Kdorkoli bo spil, kaj od tega bo srečen. Jaz sem cevka, jaz sem Bog, kar ljubim. Vse temno imam tu, not, nič zunaj. Vsako žival lahko presvetlim. Kruli mi. Kadar slišim sokove v svojem telesu, vem, da sem v milosti. Jaz bi moral noč in dan požirati denar, če bi hotel zgraditi svoje življenje, pa še ne bi pomagalo. Jaz sem ustvarjen za to, da sijem. Denar je smrt. Na teraso grem. Od tam vidim vso pokrajino. Do Dolores Hidalga. Toplo in mehko je kot Toskani. Pa ni Toskana. Tam zmetko sediva in gledava. Sonce zaide. In še sediva. In gledava. Ona ima roke kot čakti. Jaz imam gobec kot egipčanska žival. Ljubezen je vse. Mojzesova košara se ni nikoli razbila na skalah. Iz ravne pokrajine hodijo majhni konički, od sjere piha veter. Jaz grem ljudem usta z glavo naprej in jih ubijem in rodim, ubijem in rodim, ker pišem. In še zadnja, poljubi oči miru. Poljubi oči miru, ki naj se razlije po drevesih. Sonce zunaj sije in ne buči več tako neznosno. Duša upa spet začutiti svoja rebra, svoj sok. Mraz mi je dobro del. Če piha in hodim in gledam avtomobile, me življenje vrne sebi. Najbolj strašno bi bilo, ker pri odhodu ne bi nikogar spoznal. Predaleč bi bili, da bi se jih dotaknil ali čutil. V črni temi ne bi ohranil spomina na ljubezen.
skorja ledu se dela čez vrelo lavo. Počasi se bo morda spet lahko zadrsal, hodil po prašnih cestah, otresel suknjič, če bo prašno. Preveč medu in miline je bilo, to je vse. Od prevelikega razkošja se človek razleti.